Pozdravljeni, sem Simon Zgonc iz Srkelj na Gorenjskem. Danes vam bomo predstavili malo drugačne jaslice 3. Č. Svet je pred dobrim letom oblila TikTok mrzlica. Za naše seniorje in seniorite TikTok je mesto inovativnosti, umetnosti in smeha. Ker smo mi najinovativnejši in najbolj umetniški na svetu, je bila to popolna platforma za naše jaslice. Tako vam bomo predstavili TikTok božično zgodbo. S pridihom sodobnosti in humorja bomo prikazali Jezusov prihod in vam skozi oči vsake osebe prikazali dogajanje in njihove občutke. Ne bomo idealizirali, ne bomo olepševali. Radi bi vam le povedali, da Jezus prihaja. Uživajte! Jojo, Angel Gabriel tole. Lih kar sem prišel od enega sestanka z Bogo. Imamo ene ful dobre novice. In zato imam jaz en challenge za vas. Torej, če dobim 5000 ali pa več lajkov, se spustim dol na zemljo, pa povem Mariji, da je noseča, spočela od Svetega Duha in da je njen otrok Božji sin. Like and follow! No, mi smo danes eno zgodbo zapovedali. In sicer se je zgodila včeraj in včeraj me prišel obiskat Angel Gabriel. In veste, kaj rekel? Da so mene izbrali, da bom mati Božjega sina. In jaz sem bila kar tako začudena, prestrašena. In sem rekla, kaj ne naredim, ampak veste, kaj je pravilno. Ker sem si rekla, ne, pač, da Božjo voljo pač treba izpolnjevati. Dobar dan, dobrodošli spet izpred moje palače. Pa bomo napovedali nove ukrepe, torej občine, to umetov Ševelja, potem policijska ura, to bo tudi kar še ostalo. Aha, tukaj vidim napisano popis prebivalstva. Pa se boste vsi prišli popisati letos v Judejo. Popis bo obvezen za vse. Ajde, Jožef, požen. Prit Marija, greva. Idemo. Živjo, z vami sem Aljoša. Verjetno meni še ne poznate, zato ker me ne omenjajo veliko krat v Svetem pismu, ampak v resnici se meni zdi, da sem jaz najpomembnejši del božične zgodbe, hkrati pa nosim najtežje breme, ne? Marijo. No, fajn se mejte, čau. Oh my god, kaj se je dan zgodil? Gospod, imate kaj placa? Jaz bom rodila, imate kaj placa za naju? Ne, gospa, nimam, vse je polno, nimam nič placa. E pa kako lahko nimate placa? Jaz bom rodila, jaz rabam plac, morate me plac za najo. Nimam placa, če bom pravil, pejte gor v štalco, tam imate plac. Hej, jo, pastiri smo nazaj, long time no doesn't, ali kako že? Nov mesec, nova koda za popust, ta mesec Bauhaus. Torej koda pastiri 10, dobite 10% popust na izmenjavo starega... Za... Novo! Swipe up! Kaj pa je to? Pastirčki, ne se bat, jaz sem Angel Gabriel. Tu sem, da vam povem, da se je rodil Božji sin. Samo sledite zvezdi Severnici.